Pesenska zgodba vseh časov je hrepenenje. Ne? Hrepenenje je v bistvu tisto, kar je v človeku tako zelo močnega. In danes seveda sicer lahko rečemo, ne, zaljubljenost, in kar tudi vemo in poznamo že ne nazadnje tudi malo bolj delovanje naših možganov, lahko rečemo seveda, da je to, ali pa jaz bom bolj rekla, ali glede na to, se pravi, da se tako dolgo in močno ukvarjam z odnosi, je en korak pred mostom. In to je v bistvu ta vzhičenost, to je adrenalin, to je želja po nečem, po pozlitju, po biti slišan, po biti razumljen, po deliti, biti skupaj. Ne? Seveda tukaj pri Romeo in Juliji imamo ravno to, se pravi, da se dva želita biti skupaj in ne morata biti skupaj. In to je tista bolečina, hrepenenje. Veste, tudi ko gledamo v kateremkoli filmu ali v katerikoli zgodbi, ne? Če tega ni, joj, bi si želeli, da bi to bilo in da bi to občutili, ker seveda to čuti kompletno naše telo. Ampak seveda, odnosi so nekaj več, kot je in zgolj zaljubljenost. Je sicer tisto močno, ampak jaz bom rekla, veste, vsi tisti, ki ste v dolgotrajajočem in res predanem partnerskem odnosu, bom jaz rekla, da je zaljubljenost nič proti resnično biti v partnerskem odnosu. In takrat res na zelo drugačen način čutiš človeka zraven sebe, ga spoštuješ na zelo drugačen način, ne, kot seveda na nekem začetku, kot ti osebo praktično spoštje ne poznaš, ampak je v bistvu to ena velika kemija, ki deluje, ko iščeš, seveda tukaj gremo lahko zelo daleč v smislu, koga iščemo, na kakšen način iščemo, zakaj iščemo, s kom dejansko stopimo v kontakt. Kaj seveda pa zdaj je, ne, kaj daje meni tisto občutek ljubljenosti? Ne? Ljubljenost je seveda zdaj, zopet je vsak lahko razume malce drugače in ne nazadnje tudi čuti malce drugače. In kaj je meni pomembno, s kom sem jaz, da se v osnovi počutim varno, da se počutim slišano, razumljeno, spoštovano, da mi daš spraviti ta občutek ljubljenosti. In to je največkrat tisto v bistvu česar v osnovi nimamo, se pa niti ne znamo, sami se nikoli ne vprašamo, kaj to za nas je. Mi si želimo, da nas nekdo zadovolji. Ampak spet smo si tukaj različni. In če jaz, a veste, zadovoljujem tebe glede na moje čustvene potrebe, ti pa imaš neko dotično čustveno potrebo na zelo drugem mestu, te nikoli ne bo mogla zadovoljiti. Razen, če mi ti sam se daš spoznati, se temu reče.